Proszę panią, to jest napad. To jest jakiś żart? Ile ty tych pieniędzy pożyczyłaś? No ile? Ile? I powiedz, gdzie je schowałaś? Ženska na strehi. V sredo ob 20.10 na prvem programu Televizije Slovenija. Kaj pa vaše slabosti? Vedno pozabi na malico. Babi. Dej, papej. Babice priporočajo Miller Rizo. Super okusna malca. Nekateri se veselijo hladnejše polovice leta, medtem ko bi jo drugi raje preskočili. Ne glede na to, med katere spadate, imamo pri nas vse, kar vam bo prišlo prav v naslednjih mesecih. Izkoristite možnost plačila na 24 obrokov in montažo naprav za ogrevanje. Vse je v tehniki. M-tehnika. Živim, gradim, uživam. V mojem življenju se veliko dogaja, a to ni vidno na moji koži. Nivea Q10 krema proti gubam. Deluje skupaj z vašo kožo, da vidno zmanjša gube v le 7 dneh. Nivea Q10 Power krema proti gubam. Klinično preizkušeno. Nivea Q10 praznuje 25 let ekspertize. Odkrite posebne ponudbe v trgovinah. Kar iščete, hitro najdete. Za hitro sušenje sveže opranega perila Kandi sušilni stroj s toplotno črpalko že za 419 evrov. Nakupujte z nasmehom na mimovrste.com. Piko lahko vedno. Zbirate in prihranite. Ta torek izkoristite dvojne ali celo trojne pike. Pri najboljšem sosedu na Mercator. Tu je serijski bob šampion. In ne le en, kar trije. Z neomejenimi klici, SMS-i, vedno več gigabajti in že 12 let brez podražitev. Zmaga! Vsi sfrizirani Bob paketi. Samo 5 evrov na mesec za nove naročnike. Če nekaj delaš zase, poskrbiš, da bo res dobro. Z ljubeznijo pridelano lokalno sadje in večkrat skrbno kontrolirana kakovost zagotavljata, da na naše mize pride slovensko sadje najvišje kakovosti. Poiščite ga pod znakom Izbrana kakovost Slovenija. Najboljše imamo doma. Kar iščete, hitro najdete. Za celovito sesanje vašega doma. Črni petek in brezžični sesalnik Gini H10 Flex za samo 339 evrov na mimovrste.com. Od Lindtovega mojstra čokolade. Nežen, topliv Lindor, ki se mu je nemogoče upreti. Vi izberete trenutek, mi dodamo čarobnost. Lindor iz Linta. Dobre stvari za dobre ljudi. Vsi pakirani mesni izdelki so vam v ponedeljek in torek na voljo kar 40% ceneje. Vse dobro. Spar. Kar iščete, hitro najdete. Lego City železniška postaja za majhne in velike z darilom zdaj že za 64,99 evra. Na mimovrste.com.